Živjeti kao Valentin. Danas bom govoril o zasvojenosti, ampak ne bom zasvojenosti odsvetoval, temveč bom celo priporočil določeno obliko zasvojenosti. Zasvojimo se lahko z stvarmi, ki nam škodijo, ki uničujejo naše življenje in naše fizično telo. Lahko pa se zasvojimo tudi z stvarmi, ki nam koristijo, ki podpirajo naše življenje in naše telo. Najbolj pogoste oblike zasvojenosti od substanc so recimo kajenje tobaka, kajenje marihuane. In obe te dve obliki zasvojenosti sta povezani z vdihavanjem. Ljudje vdihujejo dim, torej onesnažen zrak. In to zato, ker ta dim vpliva na človeško telo, na um, v določenem smislu. Ima določen učinek. Ta učinek je na začetku, ko poizkusiš kajenje, recimo tobaka. Vsak človek, ki je poizkusil kaditi, se mu je zdelo kajenje zoprno. Fizično telo ima odpor do vdihavanja dima. Človek začne kašljati, ko vdihuje dim. Toda zaradi določenih prepričanj, da kajenje godi, da je kajenje mogoče kul, da si frajer, če kadiš, zaradi določenih prepričanj, tudi iz filmov in revij, iz oglasov, lahko potem človek ustraja pri tem in premaga tisti začetni odpor. Kajenje lahko potem postane nekaj navidezno prijetnega, vendar pa te zasvoji in potem težko zdržiš brez tega, da bi kadil. Poleg tega te navade oziroma razvade stanejo. Stane, da kupuješ tobak oziroma cigarete, še bolj pa, če kupuješ marihuano. Te dve obliki zasvojenosti, kot sem že povedal, sta povezani z vdihavanjem, torej z dihanjem. Dihanje pa je tisti akt, ki v bistvu pri teh dveh oblikah oziroma pri tej obliki, torej pri kajenju, učinkuje na človeka na ta način, da ga pomirja. Dihanje te prizemlji. Ti pomaga, da si tukaj. Vrne ti pozornost na tvoje fizično telo. Vendar, zakaj bi vdihoval onesnažen zrak, poln nekih prašnih delcev, če pa lahko uživaš v vdihavanju čistega zraka? V zraku je ogromno delcev, ki jih lahko človek začuti, okusi.
če kadiš tobak ali marihuano, potem se navadiš na močne stimulanse, na močne vonje. Podobno je tudi recimo z vonjem kave. Vsi ti vonji so močni in te premamijo in te lahko predramijo, ampak s tem si odvisen od substanc. Odvisen si od nečesa, kar je v omejeni dostopnosti, kar moraš kupovati. In to prvič vpliva na to, da zapravljaš denar. Druga stvar je pa tudi, da se razvije psihična in fizična odvisnost od teh drog. Če pa vdihuješ čist zrak, lahko z pozornostjo na dihanje in z pozornostjo na tok zraka skozi nosnice začutiš fine, drobne nianse okusa, ki je v zraku. Zlasti v spomladanskem času, ko vse cveti, je zrak poln čudovitih vonjav. Vendar to lahko začneš okušati samo, če ne kadiš tobaka ali marihuane, da se ti prečisti vonj, da se ti razvije ta fina občutljivost vonja. Dih povezuje tebe, sebe, jaz z fizičnim telesom. Dih prizemljuje. Dih je življenje. Dihanje je torej akt, navada, ki se jo lahko prakticira še bolj poglobljeno kot običajno, ko prepuščamo, da fizično telo diha samo od sebe, mi pa razmišljamo. Tudi z razmišljanjem in začutenjem čustvenih energij se lahko zasvojimo in to prav tako škodljivo vpliva na naše fizično telo, saj pride do psihičnih bolezni, do čustvene nestabilnosti, potem pa tudi do pojava fizičnih bolezni. Edino dihanje je tista navada, z katero se lahko absolutno najbolj zasvojimo in ne bo imela nobenih škodljivih učinkov. Zato vam priporočam, da se zasvojite z dihanjem čim bolj, da ste čim večkrat oziroma stalno pozorni na svoje dihanje in potem boste lahko začutili čudovite vonjave življenja in polnost zraka, ki je kot neka vrsta hrana na voljo vsem, kadarkoli, ob kateremkoli času, na kateremkoli mestu na tem svetu. Hvala za posluh in nasvidenje.